Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Do predsedniških volitev je samo še 27 dni, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Zima je prišla, no vsaj jesen. Ampak glede na cene elektrike in ogrevanje, bo zima dolga in mrzla. Zato se je modro zgledovati po Srbih. Na levi je namreč rakija, na desni pa sarma. Samo povemo. Sedaj pa se lotimo 13. oddaje legendarne 6. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentari še bolj. Danes bomo za vas skomentirali Faktor analiza Ukrajina. Kako se bo končala vojna v Ukrajini? Ruska federacija poskuša preko referendumov formalno priključiti zasedena in že prej de facto odcepljena ozemlja v Ukrajini. Kako se bo končala vojna v Ukrajini, bomo vprašali našega posebnega gosta, politologa dr. Bogomila Ferfilo. Bogo, dobrodošel ponovno v Faktorju. Dobro večer. Ker nekajkrat sva se že pogovarjala v naši vdaji, ne, na to temo, pa zgleda, da se bova mogla, saj še danes, pa verjetno še kdaj. Ne. Nič ne kaže, da bi se ta vojna v Ukrajini kaj hitro končala. Kaj praviš? Ja, če pogledamo statistiko vojne zadnjih 200 let, so v poprečju trajale 17-18 mesecev, se pravi, imamo pred sabo še eno leto vojne. Sedaj se bliža zima, torej analitiki domnevajo, da je to v korist Rusije, kajti sedaj je ukrajinska stran marca dobila na zaletu in osvobodila nekaj procentov rusko zasedenega ozemlja, vendar sedaj, če zimo, se stvari ne bodo veliko premaknile, plus, kot vidimo, Rusija je izvedla mobilizacijo sil, napovedano je sicer uradno okoli 300 tisoč, vendar se domneva, da je možno, da aktivira tudi do milijon svojih prebivalcev. Tu bi sam še to povedal, da je zelo povedno to, da so se Rusi tu osredotočili na manj izobražene nabornike in bolj revne nabornike, s temer skušajo zadržati tudi seveda odliv možganov in seveda tudi pojave nezadovoljstva znotraj nabornikov. Tu seveda ni nobene primerjave z navdušenjem mobilizacije, na primer ob domovinski vojni 41. leta, tako da Rusi seveda nekaj moralnega naboja tudi potrebujejo. Je pa verjetno to povezano tudi z pravnim statusom tega konflikta, ne? Ker namreč Rusija ustraja, da gre za specialno pač vojno operacijo, ampak zdaj, če bo priključila, kar je njen namen, ne? Te teritorije zasedene k Ruski federaciji, v ta namen zdaj tudi izvaja te referendume, potem bo pač to, saj za Rusijo, del Rusije, ne? In potem se verjetno tudi status tega konflikta spremeni. Ja, to je pravzaprav zelo nevarna eskalacija vojne. Te referendumi so že uspeli, jaz sem videl zadnje podatke. Glasovalo je seveda pozitivno nekje od 47 do 77% prebivalcev. Se pravi, s temi referendumi so štiri ozemlja, Zaporožje, Herson, Donetsk in Lugansk, postali sestavni del Rusije. Zaostritev je v tem smislu, da sedaj seveda vsak napad na ta rusko zasedena ozemlja pomeni agresijo na samo Rusijo, kar Rusiji omogoča tudi, kar je Putin nedavno grozil, aktiviranje jedrskega orožja, kar je seveda zelo neljuba, neželena eskalacija vojne. Poleg tega seveda ima Rusija neke te obrambne sporazume, ne, tudi z Belorusijo, pa z drugimi bivšimi sovjetskimi republikami. Ti pričakuješ, da bi se v primeru teh nadaljnih eskalacij lahko tudi recimo, ne vem, Belorusija ali pa kdo drug še vključil v ta konflikt? Zdaj ocene so, da beloruska vojska pravzaprav ni pripravljena stopiti v vojno, da tudi morala beloruskih vojakov ni takšna, vprašljiva je celo tudi že morala ruskih vojakov. Še manj je tu pripravljenost na kazahstanski strani, tako da to ostaja projekt Rusije. Se pa moramo zavedati, da je Rusija, torej jaz sem pred kratkim primerju vojaško plat Kitajske, ZDA in Rusije in je skoraj praktično neverjetno, da je potencialni naborniki plus vse rezervisti plus neke milice se Rusija praktično izenači z milijoni vojakov na Kitajskem. Tako da ruske rezerve so tu neizmerne,
In dejstvo je, da se Rusija ne bo ustavila tudi pred totalno mobilizacijo vseh svojih nabornikov. Zdaj, zanimivo dogajanje, ne? Zdaj poteka ob tem pač razglasitvi te delne mobilizacije, ki se jo že omenil, ne? Po eni strani pač nekaj teh potencialnih nabornikov vidimo pač beži v tujino, ne? Po drugi strani pa prihaja tudi poročila, da recimo iz Srbije pa prostovoljci pač prihajajo v Rusijo. Dej nam razloži, Bogo prosim, kaj je zdaj privlačnost te vojne, vendar le v vojni lahko človek umre, da vidimo tudi take stvari. Torej zdaj, to bežanje iz Rusije je vse eno malo številčno. Res, da Rusija bo sigurno tudi verjetno zaenkrat, če ni, ampak sigurno bo tudi zaustavila odliv, verjetno bo prepovedala izhod za moške od 18. do 60. leta starosti, tako kot je na svoji strani storila Ukrajina. Kar pa se tiče tujih vojakov, je pa treba seveda vedeti, da v vseh vojnah delujejo plačanci, tudi Rusija ima pravzaprav plačane vojake. Tudi s tem, na primer, to je tudi razlog, da je priključila ta ozemlja, kajti nekateri ruski profesionalni vojaki so odklonili bojevanje na tujih tleh. Sedaj, ko bo to Rusija, seveda tega ne bo več mogoče. In zlasti države, ki simpatizirajo z Rusijo, Srbija je ena, teh jih je več, omenil si Kazahstan, omenil si Belorusijo. Seveda ti plačanci, ki se za denar bojujejo pravzaprav v vseh vojnah, se bodo udeležili tudi vojne na ruski strani. In enako seveda velja tudi za Ukrajino. Torej jaz bi verjetno rekel, da glede na naprimer pred ofenzivo je verjetno nekaj 10 milijard ameriških dolarjev prišlo v Rusijo, zlasti v vojaški opremi. Tu bi zlasti omenil nekaj deset mobilnih raketnih sistemov, ki so verjetno pripomogli k ruskemu porazu. Tako da verjetno se agenti CIA, inštruktori CIA verjetno bojujejo tudi na ukrajinski strani. Ja, zdaj Rusi tako ali tako pravijo, da se zdaj več ne borijo proti ukrajinski vojski, ampak pač proti NATO, ne? Se pravi ukrajinski vojski, ki je izurjena in oborožena po NATO standardih. Ampak vendarle, Bogo, nazadnje, ko smo se o tem pogovarjali v Faktorju s tabo, ne, si rekel, da je iluzorno zapričakovati, da bi Ukrajina lahko vojaško porazila Rusijo, ker je to tako, kot če bi ZDA napadle Kanado, pa bi Kanada s pomočjo Kitajske pa Rusije premagala ZDA. Zdaj, s to spremembo, ne, ko Putin, kot praviš, grozi z jedrskim orožjem, ko je pač bila izvedena še dodatna mobilizacija in tako naprej, ali misliš, da bo Zahod vendarle razmislil o svoji politiki do tega konflikta, ali bo še naprej pač poskušal obraževati in uriti ukrajinsko vojsko, ne glede na ta razvoj dogodkov, ki smo mu priča sedaj? Torej, dejstvo je, ne, kot si omenil, da je del ukrajinske vojske je, torej je še uporabljen municijo Varšavskega pakta. Vse večji del je oborožen in deluje v skladu z NATO standardi. Zdaj, tu se seveda lahko vprašamo, kam bo nadaljno oboroževanje ukrajinske vojske pripeljalo. Torej, tu lahko rečemo, da, torej morda pričakujemo, da je realno pričakovati še nekaj mesecev bojevanja, vendar, tako kot vse vojne in tudi Zelenski je to ugotovil že pred dvema mesecema, da se bo vojna morala končati za diplomatsko mizo. Jaz bi tu rekel, da vse karte na ukrajinski strani drži v rokah Zahod, v prvi vrsti seveda ZDA in Združeno kraljestvo, od katerega prihaja večina pomoči in večino orožja. In če bi Zahod in seveda v prvi vrsti ZDA umaknila podporo Ukrajini, bi se vojna pravzaprav lahko končala v roku nekaj tednov. Te pripravljenosti pa zaenkrat na ameriški strani. Ni spomnimo se, ko sta nemški kancler Scholz in Macron obiskala Bidna v Beli hiši, je ta, jaz mislim, da neprimerno izjavil, NATO je temelj ameriške varnosti ob tem, ko vojna divja v Evropi. Ameriškemu obramnemu ministru pa je ušlo, poznaje se je korigiral, nas cilj je pobiti čim več ruskih vojakov. To seveda ni cilj Evrope. Zdaj, občasno, ne, ali pa izmenično se mi zdi, odvisno pač od trenutne vojne sreče, ne, se pojavljajo namigovanja novice, ne, da bi naj po eni strani se Putinu majal položaj stavček, po drugi strani naj bi se Zelenskemu majal položaj stavček. Zaenkrat še nismo tega doživeli niti pri enemu, niti pri drugemu. Kaj ti praviš? Je tak scenarij realen?
Jaz bi rekel, da načeloma se v vseh vojnah krepi, torej krepi podpora predsedniku in to dejansko vidimo in pri Putinu in pri Zelenskemu. Tu bi rekel, da ima Putin seveda ves arzenal, vso mobilizacijo v svojih rokah, medtem ko Zelenski je povedal v celoti odvisen od pomoči Zahoda. Po mojem mnenju je Zelenski napačno ocenil, torej govorim že približno leto dni pa poprej, ko se je totalno predal, bi rekel, ameriškim rokam, totalno podprl ameriško demokratsko stranko, tudi takrat, ko so hoteli spodnesti Trumpa, čeprav jim je Trump dajal orožje, v upanju seveda, da bo Amerika pomagala Ukrajini, da bo bodisi premagala Rusijo skupaj z NATO in z Ameriko, oziroma da bo pomagala Ukrajini vstopiti v zahodni tabor. Tudi Ukrajina je temu primerno pripravljala vse dokumente, ki so uničili Minsk 3, vendar kot vidimo, ta predvidevanja so bila napačna in Ukrajina se danes topi, utaplja v svoji krvi, s tem, da bi rekel, te zadnji premiki, ki smo jih omenili v smislu referendumov priključitve Rusiji, lahko kažejo tudi na totalno vojno, kajti vseeno je sedanja vojna še vedno vojna v rokavicah, mislim predvsem na tako imenovano bombardiranje ruskih mest, tepih bombardiranje, ki je eno od strahovitih orožij ruske vojske, da ne govorim seveda o ruskih raketah, ki bi lahko v nekaj urah zravnala od Kijeva do Harkova in ostala ukrajinska mesta. Upamo seveda, da do tega ne bo prišlo. Predlagam, da si vzameva krajši premor, ampak ne nama uid, gledalke, gledalci, se vrneva po oglasih, ko nadaljujeva s komentiranjem, kako se bo končala vojna v Ukrajini. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami je še vedno naš posebni gost, politolog dr. Bogomil Ferfila. Pogovarjava pa se o tem, kako se bo končala vojna v Ukrajini. Bogo, pred dnevi je v javnosti zaokrožil en dokument, se pravi inštituta oziroma fundacije Rand. Prvi ga je objavil švedski časopis, ne, v katerem v bistvu nekako razkrivajo strategijo ZDA, namreč kako sproducirati vojaški konflikt med Ukrajino in Rusijo, kako prikazati Rusijo kot agresorja in potem preko vnaprej pripravljenih ekonomskih sankcij pač prisiliti Evropo, da se odpove ruskim energentom, ne, s posebnim ciljem pač ošibiti Nemčijo, ekonomsko in politično in okrepiti ZDA. Zdaj, za ta narativ, ki smo ga bili navajeni večinoma tudi pri nas, ne, kako je pač Rusija napadla miroljubno nič hudega slutečo Ukrajino in posebej za vodilne evropske politike so taki dokumenti, ko enkrat pridejo v javnost, da jih lahko vsi preberemo, verjetno kar problem. Ne? Prvi, jaz sem siguran, da je bil to šok za Evropsko unijo, za Evropsko komisijo, seveda Nemčijo in tudi druge evropske države, kajti s to vojno največ zgublja Evropa. Evropa vidimo, da se je v tej vojni pokazala, kot bi rekel, popolna ameriška copata. Čeprav kljub temu jaz še vedno mislim, da je glavni cilj in tudi republikanska stranka pravzaprav zahteva, da se ZDA ne ukvarja pretirano s pomočjo Ukrajini, ampak da se bolj fokusira na Kitajsko, kajti v ameriški obrambni strategiji je Kitajska definirana kot sovražnik, ki ga je treba ustaviti, Rusija pa kot njen pomagač mora za to plačati cena in če bo Rusija potegnila takrat, ko se bodo tudi Kitajci ustrašili. Seveda pa, če s tem ZDA eliminirajo Nemčijo, je to še dodaten plus, kajti z visokimi cenami energentov bo Evropa in seveda Nemčija kot daleč največji evropski izvoznik in tudi svetovni izvoznik, številka 2 ali 3, potegnila takratko.
Tako da bi rekel, bo Amerika pravzaprav dobila s tem, ko je izključila preskrbo Evrope z ruskimi energenti. Vidimo, da torej vsak teden prihaja v tekočinjeni ameriški plin tudi na Hrvaško in v druga evropska mesta. Cena se je drastično povišala in bi rekel, vsi ameriški proizvodi so sedaj mnogo bolj spet imajo veljavo kot prej. A misliš, da zdaj, potem, ko je ta dokument prišel v javnost, bo teže recimo tudi za nemškega kanclera Scholza ali pa recimo za Evropsko komisijo, da bi si zatiskali oči pred tem, da seveda ekonomske in druge negativne implikacije te vojne oziroma sankcije proti Rusiji so disproporcionalno večji problem v Evropi kot pa recimo v ZDA? Torej, to je ta žalostna resnica, da pravzaprav vse stroške vojne nosi, torej seveda poleg Ukrajina tudi Evropa. Vemo tudi, da so torej, vojna razdejanja v Ukrajini gredo v tisoče milijard dolarjev. Zato torej, se že sedaj označuje Nemcijo kot potencialnega obnovitelja Ukrajine. Ukrajina je s tem, ko je izgubila svojo obalo, pravzaprav ni več popolna država, tudi s tem, ko je izgubila Donbas, kjer je pravzaprav srce ukrajinske industrije, je njena ekonomska sposobnost na kolenih. Tako vse to je nadaljne bremo, ki bo padlo na Evropo. Druga seveda dilema je ta, kar je v nedavnem govoru izpostavil nemški kancler Scholz, da naj bi se Evropska unija širila proti vzhodu. Omenil je poleg Ukrajino še Moldavijo in Gruzijo. In seveda to je dodaten velik vprašaj. Kakšna bo Evropska unija se pritegniti od teh treh držav, ko vemo, da je Ukrajina, ki je najbogatejša od teh treh držav, približno desetkrat revnejša od Evrope. Naj povem, da je povprečna ruska pokojnina je okoli 100 evrov. In zaradi tega ni čudnega, da je sigurno torej nekaj milijonov ukrajinskih beguncev zbežalo z razlogom, vendar velik del ukrajincev iz zahodne Ukrajine, ki do sedaj pravzaprav še ni bila izpostavljena nobenim vojaškim operacijam, se je preselil v Evropo in veliko vprašanje je, če se bodo kdaj vrnili. Ja. Omenil si že hipoma Kitajsko, ampak vendarle, verjetno je vloga Kitajske tukaj bolj pomembna, kot pa se mogoče tudi mi pri nas v Sloveniji ali pa v Evropi zavedamo, ne? Ker kot si že rekel, Kitajska bi naj bila ključen tekmec ZDA, tako na vojaškem kot na ekonomskem področju. Globalno gledano, kakšen je zdaj položaj Kitajske? Zaenkrat zgleda, da pač je tiho na strani Rusije, ne, se pravi, ni se pridružila sankcijam, pač trguje z Rusijo in tako naprej, mogoče tudi na vojaškem področju, kaj sodeluje, ti pričakuješ, da se bojo tu stvari kaj spremenile, oziroma kdaj lahko pričakujemo, da se bo tudi konflikt med Kitajsko in ZDA zaostroval? Vemo, prvi poskusi, ne, v zvezi s Tajvanom so že bili na to tem. Ja, Rusija, torej Kitajska seveda podpira to zvezo z Rusijo, po drugi strani pa se absolutno noče izgubiti zahodnih trgov. Govorim zlasti o ameriškem in tudi o zahodnji Evropi, ki so seveda dosti bolj pomembni od ruskega trga. Drugi problem, ki ga ima Kitajska z Rusijo, je, da je vojna v Rusiji neskladna z kitajsko celotno zunanje politično strategijo. Kitajska ne predvideva napadov na tuje države, prav tako ne predvideva tudi referendumo o odcepitvi. Tu je seveda mišljeno na kitajske Ujgure, ki se ravno tako želijo odcepiti od Kitajske. Tako da to so vsi, bi rekel, stvari, s katerimi se Kitajska ne strinja. Vendar, seveda se pa Kitajci jasno zavedajo, da je končen cilj ameriškega napada uperjen zoper Kitajsko. Kitajska, morate vedeti, da na ekonomskem področju je marsikje že prehitela ZDA. Mislim, da je v več kot 150 državah imajo več trgovine s Kitajsko kot z ZDA. Na oborožitvenem področju Kitajska seveda zaostaja, vendar je imela strahovit razvoj. Zlasti je tu močna
na raketnem področju. Upam se trditi, da bi kitajske rakete srednjega in kratkega dosega, ki jih ZDA ni mogla razvijati zaradi sporazumov z Rusijo, v nekaj urah lahko uničile tako ameriško-pacifiško floto, kot tudi ameriška oporišča v Pacifiku, Saipan, naprimer. Tako da Kitajska in tudi kot smo videli pri obisku Pelosijevi, že ni več se pripravljena pokoriti Amerike, v Ameriki v smislu njenih avantur na Tajvanu. Seveda je pa treba vedeti, da je enaka strategija, kot jo je Amerika prevzela pri Ukrajini. To je, da je inscenirala in v veliki meri prispevala k začetku spopadov med Ukrajino in Rusijo. Zelo koristna stvar tudi pri insceniranju spopadov med Tajvanom in Kitajskom. Kaj je lažje, kot da ti, bi rekel, uporabiš neko tretjo državo, da uporabiš neko nadomestno vojno proti državi, ki jo je treba zadrževati in v tem primeru je to Kitajska. Verjetno je za Ameriko grdo rečeno najbolje, kot praviš, ne, da se bori proti Rusiji do zadnjega Ukrajinca in proti Kitajski do zadnjega Tajvanca. Ne? Ja, to je ta žalostna resnica, lahko rečemo tudi umazane blokovske politike, ki jo seveda večinoma ljudje ne vidijo. Jaz sigurno trdim, da je tukaj zadaj hladna vojna, predvsem v smislu ZDA, Rusija, Kitajska. Zdaj smo pa celo videli, da če se pri tem, bi rekel, zadrži vzpon Evrope, zlasti njene ključne države Nemčije, je pa to, bi rekel, še dodaten plus za ZDA, kaj tudi Evropska unija je pomemben konkurenčni tekmec ameriških proizvodov. Ja, se ravno to sem te hotel vprašati, Bogo, ne, če lahko govorimo na nek način o neki novi blokovski delitvi sveta, na eni strani pač ta ZDA ali pa Severnoatlantsko zavezništvo in Evropska unija, na drugi strani pa, kot vidimo, Rusija, Kitajska, Indija, ne, se pravi te države BRICS-a, praktično vse, Južna Amerika, arabski polotok. Ne. Če gledamo populacijsko in tudi sicer, je prednost na tisti drugi strani. Ne. Lahko Evropa in Amerika zdržita tak spopad, se pravi, se lahko ponovi scenarij, ki se je v bistvu ponovil v originalni hladni vojni, ko Sovjetska zveza ni mogla več slediti, ali vendarle temu zahodnemu delu, ker je tudi odvisno od energentov iz teh držav, ki so zdaj na drugi strani, da se mu pač zgodi to, kar se je prej zgodilo Sovjetski zvezi, da na nek način kolapsira v tem spopadu oziroma v tem tekmovanju. Torej, vidimo, da se Evropa pravzaprav prvič po drugi svetovni vojni sooča, kar nas bo verjetno prizadelo, z drastičnim poslabšanjem življenjskega standarda vseh svojih prebivalcev. Naslednja posledica bo drastično poslabševanje konkurenčnih pozicij napram ZDA in napram Aziji, kjer bo Evropa spet potegnila takratko. Torej, zdaj sigurno je prekmalo govoriti o nekem kolapsu Evrope, vendar dovolj je že, da Evropa tukaj izgublja. In to, ko si omenil, ne, to je zelo važno. Lejte, ko si ti omenil sedanjo globalno razporeditev sil. Poglejte, Amerika, razen zahodne Evrope, dobro, tu je še recimo Japonska, tu je še Južna Koreja, ki Australija, jih je Trump že predvsem oddalil od ZDA svojo politiko. Prva Amerika, ko je zlasti zahteval mnogo više vojaške stroške. Morda Avstralija, vendar morate vedeti, če boste pogledali avstralski trgovinski položaj, avstralska trgovina je v celoti podrejena, bi rekel, azijskemu bloku. Tako da Avstralija lahko vojaško in politično sodeluje z ZDA, vendar ona je ekonomsko povsem odvisna od azijskega okolja. Tako da je tudi njena podpora vprašljiva. Predvsem bi poudaril to, da se Evropa ne zaveda pravzaprav teže svojega zavezništva Ameriki in da Evropa ima mnogo prenizko ceno. Če gledamo popolno podrejanje ameriškim politikam, ameriški strategiji, pravzaprav ameriški strategiji, ki določa vojno v Ukrajini, se Evrope pravzaprav sploh ne sliši. Sem pa kesta se kdaj nemški kancler Scholz, Macron sta morda imela kakšne ideje o drugačnem koncu vojne. Vidimo, da 80% Nemcev zahteva diplomatsko rešitev konflikta v Ukrajini, vendar torej tega v
bi rekel, v Beli hiši sploh ni slišati. Mm-hmm. Zdaj, nemški kancler Scholz je izjavil pred dnevi, ne, da Nemčija mora imeti najmočnejšo vojsko v Evropi. Zdaj, če pogledamo na eni strani pač energetska kriza, ekonomska kriza, ki nam grozita, ne, in po drugi strani nemški kancler, ki pravi, da mora imeti Nemčija najmočnejšo vojsko v Evropi. Koliko nas lahko to troje skupaj skrbi? No, zdaj, pustimo pri Nemčiji, jaz vsem mislim, da je Nemčija izvedla neko očiščenje, neko resno denacifikacijo, uh-huh. Precej boljšo kot na primer Ukrajina. Yeah. Tu se tega ne bi ustrašil, vendar, kaj pomeni povečevanje vojske? To pomeni zmanjševanje standarda ljudi, zniževanje stopen gospodarske rasti in vlaganje v oborožitev. Amerika je, samo Amerika je kljub temu, da je zgolj dajala nekaj desetin milijard dolarjev pomoči, je v sedanji vojni porabila že več denarja kot v drugi svetovni vojni. Mm-hmm. Lejte, ameriški izdatki so zdaj 3% kosmatega družbenega proizvoda, za časa vietnamske vojne so bili 11%. Če se to zgodi v Evropi, vključno z Nemčijo, od katere je Slovenija naprimer najbolj trgovsko odvisna, pomeni manjše trgovske nakupe, torej in od Slovenije in od vseh drugih vzhodnoevropskih držav, ki trgujejo z Nemčijo po približno enakem ključu. In seveda to pomeni, bi rekel, skokovito zmanjšanje življenjskega standarda ljudi, zaustavljanje gospodarske razvoja in vlaganje denarja v neproduktivno vojaško potrošo, neproduktivno rast oborožitve. In seveda moramo se zavedati, da rastjo oborožitve se zaostrujejo tudi mednarodne razmere in povečuje, bi rekel, ta scenarij možnosti vojaškega spopada in na koncu, kar je tista, bi rekel, najbolj temačna napoved, ki smo se do sedaj, bi rekel, uspešno izogibali, seveda jedrskega spopada, ki smo se mu sedaj z temi spremembami, ki smo jih omenili prej, pravzaprav v veliki meri približali. Ja, omenil si Slovenijo, Bogo, seveda vemo, Slovenija je članica Evropske unije, članica NATO, ne, sledi tej skupni politiki vizavi pač vojne v Ukrajini, ampak vendarle oboje je tudi recimo Madžarska. Koliko ti misliš, da ima Slovenija sploh znotraj teh, ko bi rekel, globalnih razmer, manevrskega prostora, da bi pač vodila neko tako politiko, ki bi bila za nas čim bolj ugodna? No, zdaj, torej seveda dejstvo je, da je verjetno teža vsake države proporcionalna z njeno gospodarsko težo. Vemo, da je gospodarska teža Slovenije manjša. Jaz bi tudi rekel, da gospa ministrica za zunanje zadeve skuša poudarjati ta mirovniški pristop, vendar njen glas, seveda, kljub temu, da ji številne stranke znotraj Slovenije in seveda izven Slovenije nasprotujejo, vendar seveda njen glas v Evropski uniji je slabo slišan. Vendar torej tisto dejstvo, ne, da je naprimer 80% Nemcev za diplomatsko rešitev spora, bi seveda moralo verjetno spodbuditi kanclerja Scholza, da predvsem razmišlja o drugačnem vodenju vojne, ne pa da govori o nemški armadi kot najmočnejši v Evropi. Ampak tudi znotraj Nemčije zgleda, ne, da politika je na nasprotnih bregovih, saj s temi, ki so sodelovali v tej anketi, kot praviš, nekaj tudi njihova zunanja ministrica izjavila, da ona bo pač stala Ukrajini do konca ob strani, ne, v narekovajih, tudi če se s tem dokončno zameri nemškim volivcem. Pa me zdaj zanima, misliš, da je res ta strah v bistvu pred neko ponovno vzpostavitvijo Sovjetske zveze ali pa pred neko Putinovo noro ekspanzijo na Zahod tako močen, da so ti zahodni, tudi vodilni nemški politiki, res pripravljeni postaviti vse na kocko, tudi lastno politično kariero, za to, da bi pač to ustavili? Torej, pravzaprav je težko razumeti sedanjo popolno inertnost, neaktivnost, nesamostojnost, podložnost Evrope in seveda Nemčije ameriškim interesom. In ne vem, morda je, seveda dejstvo je, da imata Rusija in Amerika 90% vsega jedrskega orožja, da ima Rusija nekaj 100 jedrskih bojnih glav, celo več kot Amerika, in da Evropa seveda brez ameriške pomoči ne more parirati Rusiji, vendar
kljub temu me pravzaprav čudi to enoumje, to pravzaprav situacija, ko se drugi glasovi, kot tisti, ki so jih omenil, torej bojevanje do zadnjega ukrajinskega vojaka, popolna pomoč Ukrajini, pravzaprav drugi glasovi se v Evropi in v Nemčiji ne slišijo, tako da to je, jaz bi rekel, neka posebna, neka čudna situacija, ko pravzaprav le sem in tja slišimo kakšen drugačen glas, hvala Bogu, da je sedaj prišla ta študija fondacije, ameriške fondacije, zelo ugledne fondacije in morda bo to spodbudilo evropske in seveda tudi nemške politike, da bodo mečkano drugače razmišljali in seveda to bodo morali pojasniti tudi nemški volivcem. Je pa seveda dejstvo, ne, da Putin to stiskanje zlasti energetskega pasu razume kot svoje najmočnejše orožje, kar dejansko tudi je. On računa, da bo inflacija, gospodarska recesija pravzaprav metala evropske vlade in kot vidimo, se je nekaj podobnega že zgodilo ne? V Italiji in torej verjetno Putin premeten ali vsak kot je, računa na nadaljevanje teh procesov, kar je pravzaprav ena izmed velikih nevarnosti, ki preti evropskim demokratičnim režimom. Ja, se, pred to vojno v Ukrajini ne, je ravno Evropa obtuževala pač Putina, da podpira to vrstne stranke, ne, evropske in jih poskuša pripeljati na oblast. Zdaj pa zgleda, da bo to pač nehotena posledica ne, na nek način v bistvu teh sankcij zaradi vojne v Ukrajini. Točno tako in to je morda ena stvar, ki se je premalo zavedamo, ki pravzaprav tudi nimamo nekega orožja, kajti v primeru povsem demokratičnih volitev, referendumov, je pravzaprav ljudska volja tista, ki bo metala stranke, ki so seveda sodelovale v tej vojni in ki so prepeljale države, torej evropske države, v situacijo tega, bi rekel, energetskega pomankanja, ki se bo nadaljevalo seveda z gospodarskim nazadovanjem in torej poslabšanjem gospodarskih razmer v vseh državah Evropske unije. Omenil si že, ne, da pač republikanska stranka, posebej bivši predsednik Trump, ki kani še enkrat kandidirati, ima to drugačno stališče od recimo pač predsednika Bidena in demokratske stranke. V kratkem nas čakajo kongresne volitve v ZDA. Če demokrati izgubijo večino v obeh predstavniških domovih, pričakuješ, da se lahko koreniteje spremeni ameriška politika do Ukrajine oziroma do vojne v Ukrajini? No, to je seveda en možen moment, se pravi novembrske volitve, če preokrenejo prevlado v senatu in v predstavniškem domu v korist republikancev, ti znajo odreči pomoč Ukrajine, seveda tudi v veliki meri zaradi zamer, ki sem jih prej omenil. Ukrajina in zlasti Zelenski sta povsem podredila svoje interese ameriške demokratske stranke. Ameriška demokratska stranka je in za časa Hillary Clinton in seveda za časa Trumpa nasadila, torej uspela uporabiti Ukrajino kot orožje, s katerim je nasadila Trumpa. Prvič, za časa Hillary Clinton so mu očitali spolni razvrat v Moskvi, potem pa, da bi odvrnili pozornost preiskovalcev od Bidenovega sina Hunterja, ki je prejemal milijone tako v Ukrajini od Burisme, kot tudi od Kitajcev, kot tudi od moskovskega župana, mislim, da je dobil 3,5 milijona, je potem Biden sprožil impeachment Trumpa in s tem seveda skupaj s pomočjo ameriških levih medijev zakril dejansko stanje stvari. In seveda tudi zaradi tega bo republikansko dominirani kongres skušal torej ustaviti pomoč Ukrajini, je pa dejansko res, da se je v zadnjih tednih podpora Bidenu nekoliko povečala, sedaj znaša približno tu nekje, kot je znašala Trumpu skozi prejšnja 4 leta, okoli 42-43%, toliko ljudi tudi podpira Bidenovo politiko do Ukrajine, vendar prognoze še vedno kažejo, da bodo republikanci prevzeli večino tako v obeh domovih in v tem primeru pravzaprav bo Bidenu, mu bodo ostali zgolj predsedniški dekreti, s katerim bo lahko nekatere ukrepe sprejemal, vendar prav veliko ne. In tu je možna
bi rekel, možen preokret v ukrajinski vojni. Kajti, kot sem že rekel, brez pomoči Zahoda, tu se je treba zavedati. Ukrajinski vojaki so hrabri, imajo svojo moralo, vendar brez zahodnega orodja, brez milijard dolarjev pomoči gospodarske vojaške, se seveda Ukrajina ne bi mogla upirati premočni ruski armadi. Še zadnje vprašanje, Bogu na kratko, če lahko. Rekel si, 18 mesecev približno trajajo vojne. Kakšen bo konec te vojne v Ukrajini? Torej, obe strani se bosta mogle usesti za mizo. Na eni strani bo sedel Putin. Predvidevam, da bo to še Zelenski, čeprav, ko bodo Ukrajinci spoznali, v kaj jih je Zelenski pripeljal, mislim, da se mu bodo dnevi vladavine hitro končali. Odločitev ima v rokah ZDA. Realno je gledati, da se sedaj Rusi ne bodo odrekli ne Krima, skoraj neverjetno je, da bi se odrekli tudi teh novih ruskih ozemelj v teh štirih avtonomnih pokrajinah, oziroma ki se bodo sedaj priključili Rusiji. Tako da najbolj verjetna, čeprav žalostni rezultat bo nov, tako imenovan zamrznen konflikt, kot ga imamo v Moldaviji, v Transnistriju, kot ga imamo v Gruziji, se pravi zamrznen konflikt, v katerem bo ruska vojska nameščena v teh štirih novo pridobljenih ruskih pokrajinah in dodatna nestabilnost v Evropi, ki bo iz tega izvirala. Ja, in seveda pač človeško trpljenje, neštevilne smrtne žrtve, ne, ki grejo v 10 tisoče, v končni fazi pa tudi, kot sva že rekla, energetska in pa ekonomska kriza. Doktor Bogomil Svarfila, najlepša hvala za tvoje današnje gostovanje v naši vdaji. Sem prepričan, da se bova, če ne na to, pa še na kakšno drugo temo, še kdaj z veseljem srečala. Drage gledalke in gledalci, od vas pa se poslovimo čez hip. To je bil tem, kako se bo končala vojna v Ukrajini. Že 769. Faktor na TV3. Jutri bomo za vas v Faktor intervjuju gostili poslanca in predsednika Nove Slovenije, Mateja Tonina. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.